Lepo zdravo, dobrodošli na zadnji panel, ni panel, ampak pogovor tega pohoda skozi institucije, ko smo ga poimenovali ta diskurzivni event, aktualna politična redakcija Radija Študent. Lepo zdravo vsem prisotnim tukaj v Švicariji nad parkom Tivoli. Lepo zdrav pa tudi vsem, ki nas spremljajo prek livestreama RTVŠ. Zadnji panel se imenuje Fuzbal je biznis, ja in. Z nami pa je Matjaž Kek, selektor slovenske moške nogometne reprezentance. Dobro večer, dobro večer. Navijaško vzdušje od začetka, čisto za začetek, kratka predstavitev. Večina nas pozna Matjaža Keka kot selektorja nogometne reprezentance trenutno, ampak tudi še bolj mogoče v tistem predhodnem mandatu, ko se je reprezentanca uvrstila v Južno Afriko na svetovno prvenstvo. Sicer je pa deloval kot centralni branilec, če se ne motim, libero. Ja, ja. Libero. V igralski karieri, ne? Tako, v igralski karieri. Igral je za Železničar iz Maribora, NK Maribor, potem za Špital na Dravi, GAK iz Graca in nato spet v Mariboru. Je pa zbral tudi en nastop za slovensko reprezentanco in sicer leta 92 na Cipru na prijateljski tekmi. Nato je prestopil v trenerske vode, treneril je Maribor, slovensko reprezentanco dvakrat, Al Ittihad v Saudski Arabiji in pa Rijeko na Hrvaškem. Sicer pa manj znano dejstvo, da ste bili tudi glasbeni urednik, pa ker je to Radio Študent, bi vas za začetek vprašal, kje, kako, zakaj, kako je izgledalo to in predvsem, kakšno glasbo ste vrteli? Ja, res, v enem obdobju sem bil glasbeni opremljevalec radijskih programov v Mariboru, najprej na nacionalki, v takrat nočnih programih, mislim, da je storka v sredo. V enem obdobju tudi na mariborski izpostavi Radio Študent, seveda skozi neke pač prijateljstva, pa potem na Radio City. Skratka, to so bile moje postaje v karieri. MM2 je bil takrat v nočnih programih oziroma na frekvenci, mislim, da 102,8 z tujim kapitalom, zelo popularen na štajerskem koncu. Nacionalka normalno, val 202 oziroma Radio City kot v tistem momentu vodilna lokalna radijska postaja. Jaz sem imel prijatelje že od začetka, ki so me vpeljali v ta svet muzike, Brane Rončel pa Milan Atin Muso, to so štajerski pubeci, ki so mene ob nogometu pač vzeli za svojega in so me peljali v svet glasbe, seveda potem z leti si pač samo ustvari sam svojo pot tudi skozi muziko. Bil sem dosti poškodovan v karieri, trikrat sem si pretrgal ahilovo tetivo, dvakrat sem bil operiran križne kolenske vezi, tistih tam malih atroskopij, meniskusa niti več ne računam to resno, kar je pomenilo, da so seveda rehabilitacije trajale za dolgo. Jaz imel malo več časa in skozi to pač neke prijateljske pogovori so me pač enkrat povabili. Meni se je zdelo fajn, Maja Kirar je takrat moderirala, pa Brigita Pavlič in iz tedna v teden sem nekje pač zbiral takrat plošče, potem CD-je, glasbena oprema različnih pogovornih oddaj. Sam nikoli preveč za mikrofonom, ampak bolj za mišpultom in potem, ko se pa začela res opet nogometna karjera bolj resno, sem pa vse to skupaj upustil, tako da tisto, da sem bil nekje DJ, je ravno ne, glasbena oprema pa, muzika pa, vse in popularna glasba na tistih popularnih radijskih valovih, rokerska podlaga na frekvencah, ki so bile primerne pač glasbi, na Radio Študent pa ponavadi v večernih urah jazz. Zdaj, če se vrnemo v sedanjost, trenutno ste selektor slovenske nogometne reprezentance, predtem pa ste bili 6-7 let trener
delovali ste v klubskem nogometu, predvsem v Rijeki, pa tudi kratek čas v Saudski Arabiji. A pogrešate trenerski poklic, oziroma lahko pišete sploh, mislim, da se nas večina sploh ne predstavlja, kaj je selektorski poklic, ko pač ni tekem? Ja, razlika je seveda v samem delu, čeprav vse skupaj je to nogomet. Ne? In, jaz moram priznati, da me je skoraj 6 let na Reki že pošteno zmatralo in nekje v enem momentu sem pač začutil, da več nimam tiste ta prave energije, da več ni tiste ta prave komunikacije in sem se pač odločil, da se umaknem iz Rijeke, mislim, da je bilo tudi dovolj, več kot 270 tekem, skratka tudi eni rezultati, ki so za Rijeko bili zelo dobri. Po tistem mojem umiku z Rijeke prišlo hitro povabilo strani nogometne zveze in nekje sam pri sebi smatram, da mi je slovenski nogomet dal ogromno in v tistem momentu sem celo začutil ne neko obvezo, ampak nekaj, kar če lahko pomagam, da pač poskusim pomagati in zelo hitro smo se dogovorili za ta moj novi mandat v, na mesto selektorja reprezentance. Čeprav se sam tudi dobro zavedam, da seveda, da me čaka izredno težko delo, vsi me zdaj gledajo skozi ta rezultat Južne Afrike, uspeha takratnega. Situacija zdaj seveda malo drugačna, jaz ne bom rekel, da je slabša kot takrat, ko sem prvič prišel, ampak pričakovanja so normalno večja. Slovenski nogomet je za 3 vrhunci postavil letvico pričakovanj zelo visoko, ampak jaz pravim, če nisi v nekem svojem poklicu ambiciozen, če se ne postaviš visokih ciljev, potem lahko hitro zapadeš v neko povprečje, v neko sivino. Ne? In jaz sem tega izziva sprejel, jaz sem res motiviran, se mi zdi bolj kot kdorkoli prej in upam, da bom dal nek delček tega svojega znanja, teh svojih izkušenj v eno novo slovensko nogometno pravljico. Zdaj, če bo to zadosti za kako veliko tekmovanje, potem seveda vsi veseli, ampak moramo pa ostati dovolj samokritični in pa objektivni, da se zavedamo, da jih danes nogomet igrajo tudi drugi, ampak mislim, da imamo dovolj potencijala, le vse skupaj to treba spraviti zdaj v eno celoto. Če ste me pa že vprašali med razliko med klubskim nogometom pa, oziroma trenerjem v klubskim nogometom oziroma selektorjem, ja, kar je razlika. Vsak dan je obveznost treninga v klubskem nogometu narekuje popolnoma drug ritem. Kar se tiče selektorstva, tukaj zdaj dosti manj treningov, je pa več komunikacije, gledanja vseh igralcev, ki jih nemaš nekje v glavi, ki bi lahko prišli na spisek, ko ga daš ven. Več je komunikacije, spremljanja, potovanj, pogovorov, manj samih treningov, ampak vseeno to je selektor si svoje države in to mene dela izredno ponosnega. Tako da, če nekdo misli, da je zdaj pač pritiska manj, ne. Če nekdo misli, da so obveznosti manjše, ne. So pa drugačne in se razlikujejo. Najbolj se pa vse skupaj razlikujejo v nekem vsakdanjem ritmu delovnih obveznosti. Ampak mi je zanimiva to ta perspektiva v smislu, odigral se 2 remija na uvodu in zdaj ta 2 remija sta več mesecev v fokusu. Ni kot v klubskem nogometu, ko pač naslednji vikend imaš priložnost. Ja, zdaj, zorni koti so različni, kako lahko gledaš vse skupaj. Ne? Če zmagaš, je fajn, ne? Če potem dva meseca traje do naslednje tekme, ker potem si ta glavni, ne, hodiš po mestu, vsi te trepljajo, po rami, mir ti dajo časopisi, pa mediji. Če pa zgubiš oziroma dobiš po tintari, potem pač te 3 mesece režejo, ne? In si deležen kritik. V klubskem nogometu pač čez 3 dni, 4 dni je nova tekma, nov izziv in vse skupaj se hitro pozabi oziroma imaš vse skupaj možnost, da popraviš ali pa da pokvariš vse skupaj, kaj si naredil. Širitev prvenstva evropskih svetovnih, da ali ne? Ali verjamete v ta argument v smislu več ekip, nižja kvaliteta, slabši nogomet? Biznis je to, ne? Sej, če je že biznis v uvodu bil. Vse to skupaj, razširitev tega je povezano z financami, z lepo se seveda sliši, večje zanimanje, ampak vse to je povezano z krogom ljudi, ki pa to skupaj spremljajo in danes ta Evropska nogometna zveza in pa Svetovna nogometna organizacija multinacionalke, ki razpolagajo z ogromno denarja, tako se tudi obnašajo
In jaz mislim pa, da to nič ni slabega. Edino, mogoče ta formula evropskega prvenstva, ki je zdaj ta jubilarna formula, ampak mislim, da bo tudi ostalo na edini to razkropljenost po različnih mestih, mislim, da to ni to. Mislim, da je bilo svetovno prvenstvo v Rusiji odlično organizirano, dovolj zanimivo in mislim, da to naj ostane v organizaciji ene države, kvečemo dveh držav, kar smo že doživljali v preteklosti. Tako je evropska prvenstva, zdaj pa za svetovno prvenstvo pa nas se ravno ne spomnim. Zdaj, če se premaknemo malo po časovnici nazaj, zadnja izkušnja predselektorska je bila ta trenerska na Reki. Vprašanje moje je, kako ste doživeli, vi ste se pravi 6 let preživeli na Hrvaškem, kako je možno, zakaj ima Hrvaška drugo reprezentanco sveta, zakaj je na Hrvaškem nogomet vendarle bolj popularen v Sloveniji in bolj prisoten v dnevnem življenju ljudi, zakaj tega nima Slovenija, katere specifike ste videli, ki se potem tudi odraža na koncu v rezultatu? Sigurno, da je eno razmišljanje zdaj v tej primerjavi, ki je zame kot trenera zelo nezahvalna. Ne? Jaz zelo nerad se pogovarjam o teh nekih primerjavih, ker vedno gledaš z enega zornega kota. Ne? Meni so dosti kaj vprašali, da primerjam Slovensko ligo ali pa Hrvaško ligo. Ne? Zdaj, ko si v Hrvaški ligi, seveda potem si fokusiran na tisti problem, v katerem si in slabše spremljaš Slovensko ligo. Tako da nekje osnovno moje razmišljanje je, sigurno je baza na Hrvaškem dosti večja kot na Sloveniji, to je eno. Tradicija je drugo, tisto, kar je zelo, zelo pomembno. Je pa seveda tudi slovenska reprezentanca, pa slovenski klubski nogomet opozoril z odmevnimi rezultati. Zelo dolgo do menemu hrvaškemu klubu ni uspelo priti v Champions League, naprimer tako Mariboru. Ne? Maribor so celo 3-krat. Mi smo bili na velikih tekmovanjih v Južni Afriki, takrat Hrvaška ni bilo zraven. Ampak mislim pa, da ta individualna kvaliteta, tudi moč sama Hrvaške nogometne zveze je apsolutno večja kot pri nas in sama ta tradicija velikih klubov, ne vem, Dinama, Hajduka, zdaj v zadnjem času tudi Rijeke iz bivših prostorov, pa s tem ne podcenjujem pomembnosti Maribora ali pa Olimpije iz tistih časov, ampak sama, pa tudi sama baza. Ne. Sigurno je drugače, če ti igralci igrajo v Real Madridu, v Barceloni, v Juventusu, kot pa če ti igrajo, ne vem, v manj zvenečih evropskih klubih, čeprav mislim, da igranje v Atalanti iz Bergama ali pa v Atletiku iz Madrida, da je to zelo visok nivo. Tako da meni to vedno predstavlja en motivacijo, en inat. Jaz zadnjo tekmo, ki sem jo zmagal na Reki za HNK Rijeko, je bila prijateljska tekma proti Mariboru. Ne? Tako mi je zdaj isto, so me dosti kaj vprašali, ja, pa kaj bom zdaj naredil, če slučajno prijel v skupino Hrvaška pa Slovenija. Mislim, jaz imam čisto kristalno čisto linijo. Ne? Jaz bom naredil vse, da bi Slovenija premagala Hrvaško. Ne? In vse to skupaj gledam z športnimi očmi športnika, ki mu je eno rivalstvo, eden izmed lepših zgodb v nogometu. Tako dolgo, ko to rivalstvo ostane nekje v nekih konturah enega športa, ne pa ko se preseli v kaj drugega. In vse to vmešavanje in 100 tisoč vprašanj, ki sem jih dobil v tem času na Reki, ja, pa Slovenac na Hrvaškem, pa kako to ne, pa ja, ok, jaz to zgledam kot rivalstvo, kot nekaj, kar da samemu športnemu dogodku še dodatno draž oziroma dodatno pečat. Vi ste kot igralec imeli priložnost, da grete na Hrvaško in v Srbijo, če se prav spomnim, pa ste raj izbrali Avstrijo, če se prav spomnim enega vašega citata, zaradi šilingov. Obžalujete to? Ne, mlad pa nor sem bil. Ne, sej, kakorkoli, jaz v življenju danes čisto nič ne obžalujem. Meni ni žal ničesar, kar sem naredil svoje voljno in pol ali manj v treznih momentih odločitve. Ne. In takratne ponudbe so bile seveda fajn. Dinam na eni strani, Crvena zvezda na drugi strani.
Ampak vse to so ti ljudje, ki so takrat prihajali v Maribor na razgovor z mano, povezovali, da je to meni pač čas, da bi jaz igral v Dinamo, ne, po Crveni zvezdi. Meni se je pa vseeno delo fajn, ko ti nekdo ponudil za to, da igraš tudi nekaj denarja. Ne. In potem sem čast zamenjal za denar, pa sem šel v Avstrijo, 11 let sem potem ostal v Avstriji in kakorkoli, mogoče bi naredil dosti večjo kariero, lahko, da bi se pa tudi poškodoval, tako sem se v Avstriji poškodoval in da bi cela moja nogometna kariera, igralska kariera bila pod vprašajem teh velikih poškodb, ki sem jih pač doživel, ampak zato pa mi je življenje prineslo nekaj drugega, med drugim, kot sem že prej povedal, tudi muziko, glasbo, silna prijateljstva, mogoče malo širši diapazon nekih življenjskih izkušenj in danes, če bi se odločil, mislim, da se bi odločil še enkrat na ta način, ker fajn je čas, pa vse to skupaj, ne samo od časti, ne moraš iti v trgovino ali pa v lokal, pa jaz sem pač takrat na to gledal. Nisem bil obremenjen takrat z zvenečnostjo velike četvorke, takrat Partizana, Crvene zvezde, Hajduka ali pa Dinamo. Jaz sem otrok Ljudskega vrta in blizu je bilo, doma sem bil, prijatelji so mi ostali, avtrici so mi dali, hitro so mi prekužili, so mi hitro so mi dali en avto, tako da sem se lahko doma vozil. Jaz sem bil zadovoljen. Tudi kot trener vam očitno ni bilo mar za to veliko šterko. Prekinili ste recimo vladavino Dinama iz Zagreba v Hrvaški ligi. Pa tukaj imam tako dve vprašanji v smislu, kako gledate na to dominanco enega kluba v ligi, recimo dobro, Maribor lani recimo ni bilo, ampak v nekem daljšem časovnem obdobju izkazuje to dominanco tudi z uvrščanjem v Ligo prvakov, evropska tekmovanja. Ali ta individualen uspeh, mislim, uspeh enega kluba, ali ima širši pozitivni efekt na Ligo? In ali recimo je vaš naslov z Rijeko imel pozitiven efekt na celotno Ligo v smislu, da zdaj so pa videli v Koprivnici ali ne vem kje, da lahko se tekmuje z Dinamom? Ja, zdaj ta dominanca, ne, vse tudi v Evropi so druge znani serijski zmagovalci. Ne. Če je to povezano z kvaliteto, če je to povezano z neko veličino nekega kluba, finančno močjo, samo kvaliteto, potem pač niso ti krivi, ki dominirajo. Zame so krivi oni, ki ne morejo zraven priti. Ne. Res je seveda, da s časom lahko postane vse skupaj dolgočasno. Ne. Dosti bolj je zanimivo enkrat ene, enkrat drugi. Kar se pa tiče naše prekinitve vladavine Dinama, mislim, da so bili oni že res pa dosadni. Ne. Oni so to zmagovali v tej seriji, Zdravko Mamić je to imel pod kontrolo, vse to skupaj. In potem se je pač zgodila ta Rijeka, ki upam, da je dala vero tudi Hajduku, ne vem, Osijeku ali pa še tistim klubom, ki bi lahko mogoče bili sposobni premagati v nekem daljšem časovnem obdobju, kar 36 krogov prvenstva je Dinamo. Zdravko Mamić je takoj hitro potem povedal to, da so to zdaj videli v hrvaškem nogometu in potem nikoli več. Ne. In Dinamo zdaj dejansko zopet dominira. Če je kdo to sposoben prekiniti, ne vem, Rijeka sigurno ima nek potencial, Hajduk je ta nek speč velikan, ki nikakor ne more priti iz tega svojega osebnega problema, mislim, da Osijek še premajhen, ampak da ne bom preveč govoril o hrvaškem nogometu v naš prostor, v naš čas. Jaz mislim, da je čisto vredo, da se je Maribor zgodila Olimpija. In vse to skupaj ti mora biti nek dodatni motiv, nek inat, da se ne uspavaš, ker najslabše je v nogometu, na sploh športu zame, ko nekje si prej sigurno v nekaj, ko se uspavaš in ko te kvaliteta ali pa en uspeh zavede, ker zelo hitro sledi kakšen focon oziroma zelo hitro streznita v obliki neuspeha ali poraza ali zgubljene tekme ali pa zgubljenega prvenstva. Bilo bi seveda zelo dobro, tako kot se je zdaj v slovenskem nogometu pojavila Mura, za to svojo publiko, za tem svojim nogometnim okoljem, zame je bilo zelo vredo, če bi Koper ponovno pomenil nekaj, tako kot je že v slovenskem nogometu. Tukaj je Gorica tradicionalno, ki je že osvajala prvenstva in
Sama liga z 10 klubov zna postati zelo dolgočasna, če se prehitro razdeli na, ne vem, 2-3 kluba, ki sta zgoraj, pa tisti, ki se borijo za izpad. In sam sistem tekmovanja na 4 krožnje je pač takšen. In vedno ta napetost, pa to zdaj vidimo v primeru, na primer, angleškega prvenstva, ko se gre v zadnjo kolo z možnost ali Manchester City ali Liverpool, vse to daje nek draž seveda enemu tekmovanja, kot pa to, če je že rešeno dosti prej, čeprav zdaj jaz sem sredi Ljubljane, ampak opet naj mi nikdo ne zameri. Jaz bom zelo kakorkoli zanimanje bom spremljal sobotni derbi v Ljudskem vrtu z možnostjo, da Maribor prevzame za to tekmo primat zopet Olimpi. To daje neki tekmi dodatni motiv, dodatno draž, tribune bo polne, atmosfera bo. Jaz si, nažalost, nogomet ali pa fuzbala po naše ne znam predstavljati brez atmosfere, brez ničesa, da se dogaja na tribunah. Vse včasih se tudi malo pokadi, pa mogoče kaj poči, ampak to je to. To mislim, da je bilo dokazano že večkrat, tudi v primeru slovenske reprezentance, ko je bil poln Bežigrad. Takrat je bilo čisto vseeno, s katerega konca si. Takrat si videl koprske, goriške registracije, Murska Sobota, Maribora, Novega mesta. Takrat je bilo enostavno pač zakon, da greš za Bežigrad pomagati. Tako je bilo tudi v primeru Ljudskega vrta in jaz upam, da bo tudi v primeru Stožic, to, ker mogoče Maribor zopet ne bo s svojim stadionom sposoben za organizirati reprezentančne tekme. Če se dotaknemo te navijaške scene, ja, ravno po tekmi z Makedonijo ste rekli, da mogoče pa je bilo boljše, bi kaj imal zaropotalo, kaj počla. Mislim, pa komu ne bi bilo, jaz ne vem taki. Jaz razumem tudi del družinske tribune, tudi to je krasna tradicija, zelo razširjena v Evropi, ampak jedro nogometa, pa to se sezeno navijače, čista emocija, ne vem, rivalstvo in vse to skupaj. Tak, pardon, da sem vas prekinil. Ne, pač v smislu res, kako doživljate te navijaške skupine, v smislu res malo zaropota, naredi se res dobro vzdušje, potem pa imamo, ne vem, Torcida, Battle Boys, Viole na koncu, predstavljajo neko tudi tako težavo recimo za policijo včasih, pa za tak vprašljive politične pozicije zavzemajo v tem smislu, kako ste, v preteklosti ste vi ne nazadnje tudi imeli svoje neke konflikte z navijaškimi skupinami, z Green Dragonsi, potem pa recimo na Rijeki ste se odlično razumeli z Armado. Mislim, konflikt z Green Dragonsi, to je samo rivalstvo, zame to rivalstvo, ki bo vedno obstajalo, glede na to, da sem pač jaz z Maribor, ampak jaz sem zdaj selektor slovenske nogometne reprezentance in to je za mene dovolj za moje javno nastopanje oziroma za moje razmišljanje o tem, da mi moram pa zdaj reči, da nisem z Maribora, da nisem nekje vijoličen. Ne. Kar se pa tiče navijaške scene, zame ni športa, zame je drugače, če smučajo oni na ledeniku gor na 2500 metrov, pa so 4 serviserji od spodaj, pa ne par od žlahte, ne, kot pa ne vem, v Kranjski gori ali pa v Mariboru ali pa v Šladmingu ali pa v Kitzbühelu, ko so to spektakli, ko je to 20, 30, 40 tisoč ljudi. Zame drugače, če oni skačajo, ne vem, tam nekje na severu, v Skandinaviji, pa je zelo malo tistih premraženih, kot pa planiški praznik ali pa novoletna turneja. Tako isto mislim, da je v nogometu, seveda v okviru. Jaz sem bil zdaj na tekmi v Murski Soboti, vse tekma na samem igrišču mogoče ni bila, ne vem, bajna, ampak na eni strani gringosi, pa viole oziroma vsa ta ostala publika, ki je bila navijaško razpoložena, drugačno atmosfero. Govorim iz perspektive, da sem pač večino časa spodaj na liniji oziroma da sem igral, ne. S tem pa ne odobravam dobenih ekscesov, huliganizma ali pa kakorkoli, ampak zdaj, ko se pa stalno malo zakadi ali pa malo zaropota, pa tudi ni treba tako iti na barikade. Ne? In z pravo komunikacijo jaz mislim, da se da tu najti rešitev. Zelo všeč mi je ta ena inicijativa, da bo na sobotni tekmi v novenem sektorju tribun skupaj sedele družine, pa vseeno ali navijajo za Olimpijo ali za Maribor. In meni je vedno vsak posnetek z velikih svetovnih evropskih štadionov, ko pokaže, ne vem, navijača Benfike, ki je skupaj z navijačem Borussia Dortmund, pa karkoli. Meni je to, ampak
izredno pa spoštujem tudi tisto jedro navijaško, ki živi za svoj klub, ki je pripravljeno za to narediti marsikaj, ki potuje vse posod za svojim klubom, ki rabi sredstva, čas in vse to skupaj, da navija za svoj klub in mene so na Reki zelo hitro podučili, kako je bilo. Jaz sem enkrat v enem razgovoru za hrvaške medije, da takrat v mladosti so od teh velikih štirih v jugoslovanskem nogometu mi je bil Hajduk najbolj blizu. Takrat Ivić, pa tista zlata generacija od Ivića, velikega Hajduka, mi je bila ok. Ne. Zelo hitro so mi na Reki podučili, ne, da za Dinamo se ne navija, a Hajduk se mrzi. Ne. In ti derbi, jadranski derbi, to je rivalstvo, zato se živi, to se govori že mesece prej. Ne. In jaz sem imel to srečo, da od vseh tistih groznih tekem nikoli nisem izgubil na polju, doživel svašta od teh tekem. Igral sem številne derbije, Olimpija, Maribor. Mislim, to so tekme, ki so nekaj več. Ne. In jaz pravim, tudi lokalni, sami lokalni derbi so zelo, zelo pomembni, regionalni derbi in to daje draž. Včasih je boljše iti pogledati, kak lokalni derbi, ne vem, tam v Prekmurjih je dosti, Bakovci proti Beltincem, kot pa neko bezveze tekmo, tam eni z enega konca, drugi pa z drugega konca, brez ljudi ali pa, ne vem, pogledaš tribuno, pa jih 50 onih zgubljenih sedi. Ne. Atmosfera, emocija je tisto, kar daje športnemu dogodku, po mojem, neki touch, ne, in to ne samo v nogometu, mislim pa, da smo Slovenci že tega toliko doživeli, da ljudje dobro vejo, o čem govorim. Pred Rijeko ste bili, kot sem omenil, v Saudski Arabiji, pri Al-Ittihadu, to je bila ena kratka ekskurzija. Tisto je bil hec. Pa če lahko povete, za začetek iz vaše osebne perspektive, zakaj je to bil hec, kakor ste rekli. In recimo danes, da dobite spet to ponudbo, mislite, da ste bolj pripravljeni na tak podvig? Ja. Seveda je svetovno prvenstvo pa uvrstitev Slovenije. Zdaj, če je bil tisto uspeh, je bil uspeh uvrstitev na svetovno prvenstvo, ampak meni stalno vedno ostalo žal, da mi nismo šli takrat preko skupine, ker smo imeli kvaliteto za to, ker mislim, da bi si to zaslužili. Prinese pač zanimanje nekaterih ljudi in seveda tudi to, da sem vodil Slovenijo na tistem svetovnem prvenstvu, je pač sprovociralo zanimanje določenih klubov. Meni je bilo to zelo tak malo, ne, da ne bom rekel eksotično, ker potem bo mi verjetno užalo. Jaz sem se pozanimal, za kakšen klub gre. Ne. To je ob Hilalu eden izmed največjih azijskih klubov, ki ima milijone in milijone svojih navijačev. Ne. To je klub, čigar veličine, na primer v Sloveniji si niti ne moramo znati predstavljati. Ampak moj odhod je bil povezan seveda nekaj tudi z izdatno finančno ponudbo. Ne. Sam način mojega prihoda v Džido, to je bilo res spektakularno. Jaz sploh nisem vedel, nisem imel pojma, kam grem, že od prve sekunde pristanka v Džidi sprejema, ki je bil fenomenalen, neverjetno prve tekme, desetine in desetine tisoče teh navijačev, ki so spremljeni vse to skupaj. Ampak življenje, seveda, karakter teh ljudi, način življenja, njihove navade, jaz se enostavno nisem mogel navaditi na to. Ne. In meni je zelo hitro to postalo enostavno preveliko breme in zelo hitro smo šli na razen, zelo korektno, kljub številnim zgodbam, ki krožijo iz tistega konca, oziroma kako tam odpravljajo trenerje. Jaz imam izredno pozitivno izkušnjo, ampak vse to skupaj, vse se skupaj odpira tudi v teh državah. Saudija je nekaj posebnega. Ena krasna življenjska izkušnja, ampak zdaj enkrat še pa ne bi šel. Ne. Enkrat bi tudi, ne vem koliko denarja bi mi lahko dali. Enostavno nisem ta tip za tam. No. In nisem se mogel navaditi. In jaz sem bil zelo srečen, ko sem zopet prišel v Evropo. S tem pa, da je nogomet tam izredno, izredno popularen, zelo razvit, medijsko zelo, zelo podkrepljen in zdaj se mogoče to najboljše vidi v teh silnih evropskih sodnikih, ki sodijo po tistih državah. Tudi finančno je seveda to zelo dobro in izdatno, ampak vse pravim.
način življenja pa ni šel skozi pri meni in meni je bila reka oziroma Opatija, ker sem pač tam živel, če zdaj že govorim o življenju, pravi balzam po Džidi. Čeprav z Džidi sem imel vse, tam je bilo vse zlato, Opatija pa Opatija, spravim, Marija Terezija pa Franc Jozef nista bila nora, da sta si tam zbrala kot neko letno rezidenco in jaz sem se dosti boljše počutil v Opati za mnogo manj denarja, kot pa v Džidi. Menili se milijoni evrov, ki imajo te klubi, milijoni navijačev, polne tribune, ko ste prišli, podpora medijev, močna pokritost. Zakaj nogomet v Saudski Arabiji, oziroma kdaj bo dosegel nekaj podobnega kot je v Evropski uniji, ker recimo v Evropski uniji, v Zahodni in Srednji Evropi recimo, recimo podobno vidimo na Kitajskem, leta in leta, desetletja v bistvu že intenzivnega vladnega vlaganja v šport, zdaj so začeli celo s povezovanjem Srbijo, Hrvaško, kjer prihajajo njihovi mladi igralci trenirati. Rezultatov še vedno ni, podobno ZDA tudi zelo napreduje nogomet, še vedno pa ostaja nekako iz perspektive Anglije, Francije, ostalih teh Nemčije, močnih, pač finančno močnih lig, ostaja pač to slab nogomet, tudi na reprezentančni ravni, vendarle ne dosegajo nekih bajnih rezultatov, kakor bi pričakoval po finančnem vložku. Jaz pravim, da je to po eni strani dobro za šport, da se vseeno vidi, da v enem momentu denar ni tisti, ki pa lahko poseže po vsem. Tudi v primeru Paris Saint-Germain, se zdaj mogoče na klubski sceni to vidi. Kar se tiče samih Saudijcev, zelo težko je, če so majstri navajeni, pač, da spijo cel dan, ker je toliko vroče, da v zone niti ne moreš trenirati, da lahko trenirati samo ob 10 zvečer, pa en dan se pripele s Cadillacom, potem se pripele drug dan z Mercedesom, potem z Maserati. Igralci imajo denarja, koliko hočejo. Ravno nekih velikih delovnih navad nimajo. Ne? In ko so v svojem okolju, takrat je to vseeno ok in je tudi gledljivo in kvalitetno. Ko se morajo primerjati pa z nekaterimi drugimi, seveda potem takoj pride do problema. Oni so zdaj letos dovolili, mislim, da 6, 7 ali celo 8 tujcem, da igrajo za njihove klube. To so neverjetni transferi, milijonski transferi, ampak njim enostavno pač to ni problem. Seveda, zelo hitro so vsi ti igralci privadijo na lagodnost življenja, drugače je seveda trenirati v Saudiji ali pa ne vem, v Franciji ali pa Nemčiji, ne? In to je neprimerljivo. Tako da, kar se tiče Kitajske, na eni strani tudi tradicijo ti ne moreš kupiti za nekim denarjem. Ne? In kar se tiče Amerike z MLS-om, ki se dobro razvija, ampak vse to so igralci, ki se nekje ob koncu svoje karijere, kjer pač poskušajo unovčiti na nek način še svoje znanje, dvigujejo po eni strani popularnost, ampak za dvigovanje same kvalitete, zanimanje za nogomet, bo pa sigurno potrebno nekaj časa. Čeprav po eni strani se zdi zelo nelogično, da Kitajci med vso silno to maso, ne, da ne govorimo o teh milijonih, milijardah, ne najdejo 11 enih, ki bi pa bili sposobni dobro brcati. Ne. Pri Ameriki je seveda to način tudi sovpadanja, sovbivanja z NBA-em, z ameriškim nogometom in vse to skupaj. Tako da tradicija velja nekaj in tudi sama finančna moč še ne pomeni, da je uspeh pa že zagotovljen. Jaz mislim, da je to čisto vredo za šport, na splošno, ne samo za nogomet. Vsaj pravim, Saudija je pač specifika. Ne? In že sama razlika Saudije pa Emiratov je popolnoma drugačna. Ne? In zelo malo so Saudijci dosegli teh uspehov. Igralci so toliko preplačeni, da jaz raje ne govorim tukaj o številkah, ker to je strašno, ono, to je bilo grozno. Delovnih novat pa nima. Enostavno pač, sploh ko prijo tale zdaj njihov mesec, ne, odrekanja, potem pa so sploh nesposobni za kakršenkoli resen trening. Ne. Zdaj te razlike, smo zdaj govorili o teh globalnih razlikah med nogometnimi ligami in klubi in reprezentancami, ampak v Evropi je seveda podobno, Zahodna Evropa ustrajno vedno ima
boljše klube, boljše igralce kot vzhodna Evropa na klubski ravni. Ali tukaj vidite neki bližnji prihodnosti, ali vidite kakšen način, kako bi se lahko te klubi iz vzhodne Evrope, pa če tukaj štejemo tudi Slovenijo, nekako približali tem ravnem? Ker vse, kar so probali, ta reforma, recimo Lige prvakov, pa je vnotri prišel Maribor, pa Viktorija Plzeň, podobni klubi, ki ustrajno se uvrščajo v Evropo, dobivajo te neke premije od UEFA, ampak na koncu vedno razlike te ostajajo in ali to vidite kot čisto neko naravno dejstvo stvari ali vidite, da mogoče bi lahko prišlo do tukaj do neke spremembe? Jaz zdaj nek velik reformator ravno nisem, ne, ampak je pa gre za to, da seveda Evropska nogometna zveza že dobro ve, za kaj gre. Ne. In sama reformacija nekega tekmovanja oziroma reforme so dobre ali pa niso dobre. Jaz ne vem, zakaj v enem momentu ne bi smel Maribor ali pa Bate Borisov ali pa ne vem, Viktorija Plzeň igrati za Barcelona ali Chelsea. Kaj je pa to na drugi strani pomeni v finančnem vložku oziroma v neki perspektivi biznisa, kot rdeča nit naj bi bila vse to skupaj, je pa seveda druga stvar. Mislim, da je ta Euroliga, ki je zdaj sporedno za Champions League, zelo napredovala v zadnjem času, kar se bo zdaj zgodilo v naslednjem času, bomo videli, da je tudi pokal narodov na reprezentančnem nivoju zelo dobro zapolnil vse te dolgočasne prijateljske tekme, ki so postale vsem skupaj samo breme. Ne. Ker se tiče vzhoda, Rusi so tu z svojo finančno mostjo, pa v nekem momentu Šahtar pa Dinamo Kijev v Ukrajini, opozorila in pa v kontinuiteti nastopala v teh boljših ligah oziroma Champions League, ampak vse to vezano na bogate oligarhe iz teh držav, ali je to že sistem, ki zagotavlja redno nastopanje, to je zdaj vprašanje. Ne. Da bi pa se vse zaustavilo samo na te velikih pet ligah, pa tudi mislim, da ni dobro. Ne. In kakorkoli, vedno je v športu nekje fajn, če ta mali nareže ta velikega. Ne. Če nekdo, ki nima nekih realnih možnosti preseneti, če palček premaga velikana, in tudi to je neka draž nogometa. Tako da, se pravim, bomo videli, kam bo to peljalo vse skupaj, ampak vedno iste klube gledati v nekem tekmovanju pa tudi ni zanimivo. Zato že mislim, da letos, kar se tega tiče z Tottenhamom pa z Ajaxom v končnici Lige prvakov, mislim, da je, da gre to da pelje v dobro smer. Bili so določeni poskusi v smislu ne vem, te nekih solidarnostnih premij, ki grejo pa omejevanje kupovanja igralcev, ko so pod določeno starostjo, potem ta financial fair play, kjer bi prisilili velike klube, oziroma vse klube, da ne trošijo več, kot kar imajo. Ampak recimo Paris Saint-Germain ste preomenili, vedno se najde način, kako se gre okoli teh omejitev. Pojavila pa se ideja, iz ZDA, prej ste omenili MLS, verjetno ima podoben sistem, kakor imajo NBA, NFL. Imajo, to je salary cap, se pravi maksimalen omejitev vsote, kolikor lahko klub porabi za plače igralcev. Ali bi kaj takega podprli v Evropi ali ne? Jaz mislim, da je absolutno potrebno razmišljati v tej smeri in mislim, da se tudi že nekaj razmišlja, ker ni na eni strani logično, da ti daš za ene igralca 100 milijonov oziroma da ta transfer pomeni 100 in pa več milijonov, na drugi strani pa čez 14 dni prečitaš, da je ta klub dolžen 200 ali pa 300 ali pa 400 milijonov. To se pravi, eno z drugim ne gre, eno ni dobene logike. Ta salary cap je seveda pa treba razdelati. V Ameriki je to že tradicija, ki je nekje prinesla nek finančni red, ampak zdaj znajne perspektive, kaj se v zale dogaja, to ne veva midva. Ne. So pa številke seveda blazne. Blazne številke so in vse te številke, ki grejo v te silne milijone, na nek način tudi ravno ne vem, če so neki velik stimulans oziroma če pretegujejo z tiste, ki komaj zbere 5 ali pa 10 evrov, da lahko gre na tekmo ob koncu in da potem navija pa za te svoje vzornike. Ampak se pravim, to so te teme,
katerih jaz mogoče nisem ravno najbolj doma, ampak nekje hočem zrelo razmišljati o tem, da PSG je zdaj pokazal, da silni milijoni še ne pomenijo uspeha, na drugi strani pa nekje ena omejitev oziroma predvsem bi govoril in se strinjam z vami o tem finančnem fair playu in nekje eni konkretnosti, tudi ko gre za največja imena. Te zdaj neke malo za lase privlečene akcije, ja zdaj pa ne bodo smeli naslednja dva prestopna roka biti na tržišču, to mislim, da je malo za lase privlečen, ampak jaz upam pač, da bo UEFA, na čelu katere je Slovenija Čeferin, ki dela fantastičen posel, znala zadržati vse to skupaj v nekih mejah normale, ker se pravim, ko se začne potem o teh norih številka pogovarjati, ne vem, če je to ravno za popularnost nogometa, ker vse na drugi strani pa pravim, ljudje težko zberejo za karto, ne? Potem pa to izživljanje za vsemi temi cenami. Eno z drugim ravno ne gre, čeprav, ok, bomo videli. Zdaj, UEFA je skozi borbi s temi velikimi klubi. Zakaj veliki klubi sploh rabijo UEFA? Mislim, to je moj strah, da bo... Veliki klubi se lahko odločijo, imeli bomo super ligo, ki bo zaprta po vzoru ameriške in bomo tukaj tekmovali. Zakaj bi mi se šli tega sistema, kjer je zraven še neka Evropa liga pa Intertoto? Ne vem, se pravim, to so zdaj zelo težka vprašanja, ker to je ena politika, ampak glede na to, da je istočnica, da biznis, vse za skupaj, jaz mislim, da je povezano z biznisom, seveda. Mislim, da način v evropskem nogometu, način NBA-ja, da ne bi bil dober in jaz mislim, da oziroma sem prepričan, da bo UEFA, ko sem že prej rekel, znala vse to skupaj izkontrolirati in zadržati nekje eno roko nad vsem to skupaj. Poskusi različnih regionalnih lig nogometu ne grejo skozi. Na naših prostorih, jaz mislim, da v tem momentu še tega ni mogoče, tudi neke skandinavske lige oziroma še kakoli drugega ni šlo najboljše. Nacionalna identiteta skozi igranje za reprezentanco, mislim, da je za nogomet izredno, izredno pomembna in zaradi tega res velik kompliment ideji za pokal narodov v reprezentančnem nogometu, ki je zopet vrnil neko zanimanje za reprezentančni nogomet in v tistem času, seveda, ko ni velikih tekmovanj, tiste dolgočasne prijateljske tekme oziroma igranje vedno ta velikih med sabo zaradi tega, ker jim je to zagotavljalo polne štadione, pa izdatne finančni dohodki od televizijskih pravic. Vse to skupaj se je zdaj razbilo in jaz mislim, da se v tej smeri razmišlja tudi o klubskem nogometu, s tem pa, da se pravim, ta nacionalna pripadnost skozi reprezentančni nogomet oziroma pomembnost samih lig, državnih lig, mislim, da ne smeta zbledeti zaradi razmišljanja, da je pa biznis tisti, ki pa res mora vladati predvsem. Ne. Prej gremo dalje. Lahko razrešite eno mojo skrb v zvezi z Ligo narodov. Ali ob odsotnosti teh dostikrat dolgočasnih, brezveznih, prijateljskih tekem je zdaj nadomestila ta Liga narodov, ampak moja skrb v tem je, da trenerji več ne bojo dali priložnost nekim igralcem, ki so tako nekje na robu, mogoče so za reprezentanco, mogoče niso. Ne nazadnje ste vi tudi dobili priložnost na prijateljski tekmi. To je moja glavna skrb pri tej Ligi narodov, recimo nek Rudi Požek Vancaš, varianta igralec. Ali bo v Ligi narodov imel tudi takšno priložnost, da se pokaže trenerju, pokaže za selekcijo, kakor na nekih prijateljskih tekmah? Ja, je na tezo, o kateri sigurno treba razmišljati. Ne? In sigurno, da tekmovalni nogomet oziroma možnost uvrstitve na tekmovanje skozi ta pokal narodov daje drugačno težo. Verjetno pomeni to dosti manj eksperimentiranja oziroma selekcioniranje na drugačen način kot skozi prijateljske tekme. Generacija, ki sem jaz vodil, ki se je na koncu uvrstila na svetovno prvenstvo, se je ravno izgradila skozi številne prijateljske tekme v dveh letih, kolikor je pač bilo potrebno, da se je naredila ena selekcija. Po eni strani upravičena skrb, po drugi strani pa pravim, da
Je pa postalo seveda vprašanje tega, klubi več niso puščali svojih igralcev na neke tekme prijateljske, igralci so se poškodovali, izgubljali so čas, prihajali so utrujeni nazaj oziroma izgubljali so čas za prepotrebno regeneracijo ali za trening. Vse to skupaj je seveda treba narediti za nekim občutkom, ampak mislim, da temelj, začetek za to, tem pokalom narodov je pa ta pravi. Ne? Zdaj bomo videli, če se bo to uspelo narediti tudi v FIFA za svetovno prvenstvo, tako da jaz mislim, da to je bil zadetek v polno za enkrat. Skrb, ki izvira iz vašega vprašanja, pa mislim, da je na koncu konca tudi upravičena, oziroma, da bo selekcija morala potekati na en drugačen način, da bodo tudi igralci, ki ste ga pač prej omenili, lahko dobivali priložnost, oziroma nam, selektorjem, trenerjem, je zelo zožen prostor za neko eksperimentiranje. Če ostanemo pri teh mladih igralcih, zakaj naj bi mladi igralec ob tolikih ponudbah, evrih v tujini ostal v Sloveniji? Ne nazadnje ste vi, pa dobro, niste spet tako zelo mladi bili, pa vendarle šli v tujino. Kaj so prednosti, zakaj bi ostali v slovenski ligi? Kar se tiče slovenske lige, jaz mislim, da je slovenska liga po svoji kvaliteti povsem idealen poligon za razvijanje mladih igralcev. Pritisk je dosti manjši in možnost nekega razvoja skozi trening in pa skozi neko minutažo v klubskem nogometu na nekem primernem nivoju je dosti boljša kot pa v kakej težki ligi. Predvsem izhodišče zelo dosti mladih igralcev z naših za Slovenije odhajali naprej v Italijo ali pa kam. Vsi so se zelo hitro vračali oziroma so ostali nekje na nivoju serije B. Jaz apsolutno nisem proti pristopu mladih igralcev, ne zaradi tega, ali je to povezano z izdatnimi finančnimi ponudbami ali karkoli. Jaz mislim, da mora dozoreti čas. Tudi nisem za to, kar se včasih v bivši državi omejevalo, pa si lahko šele za 28 leti šel ven. Ko na koncu koncev nekdo dozori prej, nekdo kasneje, nekdo izhaja iz okolice, ki ga pripravi na surovi profesionalizem, ki ga čaka od zunaj. Nekateri so popolnoma nepripravljeni na to, da pač odhajajo ven in seveda je potem življenje teh mladeničev izredno težavno, predvsem, če ni povezane tudi z nekim igranjem in nič koliko primerov imamo iz slovenskega prostora, ko so enostavno igralci izginili oziroma so se razočarani vračali nazaj v našo ligo. Evo, hvala kolegom tehnikom za prenos. Mislim, da je še nula. Shaqiri. He'll be delighted to be starting. He's been very much on the sidelines in recent months. Zdaj, vi ste že neki let v tem trenerskem poslu. Že preveč. Prej jaz nisem vprašal, rekel ste, 6 let Rijeke pač preko glave. Kako pa, ne vem, treneri tipa Alex Ferguson, ko so ostali, ali vi vsakem, mislim, ko ste bili v Rijeki, ste imeli pač, aha, šel bom po enem času, ker pač ta trenerski posel je vendarle... Ne, jaz sem enostavno razmišljal od tekme do tekme, ker samo to me vodi v življenju. Nekih planov, pa to se nikoli ne moreš delati, čeprav tisti stereotip, ne, da imamo mi trenerji vedno kovček prepravljen oziroma eno torbo pripravljen, to mi gre na živce, ne, ker nas dajo, ko neke bombari izgledajo. Če se zaveda svojih kvalitet, se mora zavedati tudi tega, da v vsakem poklicu, če si neuspešno oziroma če ni rezultatov, lahko dobiš odpoved. Zdaj, da se to pač je neko izživljanje predsednikov, ajde, to je zdaj drug problem. Tako da, ali Ferguson je samo eden, ne. Tisoče in tisoče pa drugih. Meni je, predvsem, kot sem že prej rekel, Rijeka dala neko neverjetno energijo in možnost, da sem deloval na svoj način, okrog sebe sem imel ljudi, ki so bili fenomenalni in na koncu, ko tako potegnem črto, sem imel kar srečo v življenju. V igralski karieri mogoče malo manj zaradi poškodb, ampak za večino sem bil tako in tako sam kriv zaradi svojega načina življenja. Kar se pa tiče tega trenerskega posla,
Bil sem državni prvak, pokalni prvak za ekipo iz svojega mesta rodnega. Imel sem to srečo, da sem naredil odmevni rezultat kot selektor svoje države. In potem se še mi je na koncu po tisti epizodi v Saudiji zgodila ta rijeka. Za eno čisto drugo emocijo, v drugi, z drugim karakterem ljudi, v eni drugi kulturi, ampak en način, da si lahko zadovoljen, ko vidiš, da ti je skupaj z enim krogom ljudi uspelo narediti nek rezultat. Ni to, ne vem, velik klub, ampak je klub izredne tradicije, velikega ponosa, predvsem pa ljudi, ki so strahovito pomagali za svojo energijo, da smo prišli do rezultata. Pa da se vrnem na vprašanje, ki sem ga želel prvotno postaviti, glede tega, da ste že več let delujete kot trener. Ali so mladi igralci zdaj drugačni, kot so bili pred 10 leti? So. In kako? Velika razlika je, neverjetna razlika je, tale razvoj, ki ga mislim opazimo vsak dan, a vi ste še dovolj mladi, da nekje vas je ta val potegnil. Tudi mi, ki že imamo nekatera leta, enostavno vidiš vsak dan, kako mladi ljudje gre se naprej, kako jemljete z veliko žlico vse možnosti, ki pač vam daje življenje in isto je tudi v fuzbalu. Ne? In, tukaj seveda so možnosti, ki zdaj imajo mladi ljudje, dosti večje. Hkrati seveda to potegne za seboj tudi različne nevarnosti. Včasih je obstajal samo nogomet, danes je še vse drugega zraven, ne, in dosti igralce se tudi zgubi v tem ali preveliki finančni zalogaj, pa zgubiš pamet, prevelike ambicije, velika konkurenca, vseh dobrote, ki jih življenje ob neki popularnosti nosi seboj. Hkrati pa vidiš, da enostavno ti mladi igralci za to svojo energijo, za svojim znanjem, tehničnim ali pa taktičnim znanjem, dajajo nek touch nogometu. Ampak jaz sem že rekel danes nekje, tudi Ajaxu, na primer, ki je zdaj toliko popularen, se je moral zgoditi, da se vrnil Blind, ki ima izkušnje, ki je izkušen igralec, da je prišel Southamptona, eden igralec, za katerega so plačali več 10 milijonov, kar se v zgodovini Ajaxa nikoli ni zgodilo. Da so plačali za Brazilca 10-15 milijonov, kar prej nikoli ni bilo. Šele na način, ko je ta Ajaxova nogometna, fenomenalna nogometna šola oplemenitena z izkušenimi igralci, je prišla do veljave ta mladost. Ta alibi varianta, ja, mlade igralce, pa mlade. Jaz nisem proti mladih igralcev, čeprav mi marsikdo to meče naprej. Jaz sem samo za to, da v enem momentu mu daš možnost, takrat, ko je pripravljen za to, ne da ga izrabiš za nek alibi, da ga izrabiš, da bi ugajal, potem pa, ko pride neko zaporedje nečesa, ko pride ena kontinuiteta, pa enostavno ta igralec zgine in ga ni več. Ne. Zelo je tanka črta pred tem, ampak strinjam se in vesel sem na eni strani igralci, ta mladi novi val, tudi kar se tiče pred trenerjih, tale meja je šla, dosti se spustila, danes so trenerji stari 35 let, nekateri igralci so celo starejši od svojih trenerjev. Ja, ok, zaradi tega pa se svet se razvija in se vrti z vedno večjem ritmu in ta val, ki je zdaj zajel nogomet za to mladostjo, za to energijo, jaz ga pozdravljam in poskušam, kolikor se le da za svojimi leti prilagoditi oziroma vzeti tisto, kar mi lahko pomaga. Za vsak spek so potrebne seveda finance. Vi ste imeli v Rijeki en model, kjer so gospod Volpi in gospod Mišković pač kot privatni klub je delovala Rijeka in je bila v tem zelo uspešna rezultatsko. Potem imamo ta primer Dinama iz Zagreba, ki je deloval pod Zdravkom Mamićem, kakor je deloval. Potem Hajduk je spet svoj primer, ki je v nekem vrste lasništvu svojih navijačev. V Sloveniji je velikokrat je ta, se išče neke odrešenike v tujih investitorjih, kakor recimo na primeru Rijeke, kjer je to uspelo. V Sloveniji pač težko je reči za kak primer, da je to res delovalo. Ali vidite, ali kje vidite tukaj neke bolj vzdržne modele funkcioniranja tih klubov?
Brez denarja se enostavno ne da. Ne. Zdaj, ti modeli so dejansko lahko različni, ampak ne bi jaz rekel, da v Sloveniji se v enem momentu ne vidi vložek v Olimpijo in pa na koncu koncu tudi lovorike, ki jih Olimpija. Ampak vedno nek strah, da pač Mandarić bo šel in kakor je šel v Kopru. Mi dva zdaj govorimo o vložki, mi dva ne govorimo o strahu, ne, v enih modelih. Problem je samo, da so ti modeli od danes do jutri, da ni to neke konstante, ampak tudi v primeru Rijeke, začetni kapital ja, ampak zelo hitro, ne, zelo hitro potem je Rijeka ostala odvisna od proizvodnje oziroma od prodaje igralcev, ki smo jih pač ustvarili. Poglejte, da se da v slovenskem prostoru dobro funkcionirati, mislim, da je lep primer Maribor. Seveda, rabiš uspeh, rabiš rezultat, ne, rabiš nek začetni kapital. Mislim, da je apsolutno premali vložek, ki ga ti klubi dobivajo od prodaje vstopnic oziroma z televizijskimi pravicami. Mislim, da je tukaj seveda velika razlika, če ne, mislim, da mogoče govorim celo malo na pamet, v italijanski seriji B, samo če se vršiš v serijo A, te ne vem že koliko 10 milijonov zagarantiranih, pri nas so ti vložki minimalni in enostavno klubi imajo problem, da zagotovijo nek budžet, ki bi v neki kontinuiteti zagotavljali primerno kvaliteto, tudi kar se tiče na igrišču. Modelov danes več seveda ni tisto, da bo prišel nekdo v določeno tovarno, pa bo rekel, veš kaj, del teh sredstev pa ti nakaže v naš lokalni klub, teh šerifov je vse manj, oziroma, ko ti šerifi prevzemajo te klube, hitro zgubijo razsodnost z odločanjem o nekaterih stvarih, o katerih pa nimajo pojma in potem ponavadi prije do konflikta, ko govorimo pa o stroki. Ne. Tako da, brez neke temeljne finančne sigurnosti ni nogometa in zato so potrebne tudi lokalne skupnosti. Vsi se potem seveda radi slikajo, pa se kaže, ko je kakšen uspeh, ko pa se govori o teh problemih, ki so pa temeljni, ne, za postavitev mladinske šole, za možnost normalne infrastrukture, kar se tiče treninga. Ne. Tam so pa hitro vsi zginejo. Ne. In, ampak je isti problemi pri skakavci, isti problemi pri smučarjih, isti problemi v hokeju. Tako da večna tema in stotine nekih možnosti, malo pa pravih konkretnih odgovorov oziroma poti, ki bi ti zagotavljali neko stabilnost. Omenili ste prihode od vstopnic, v Sloveniji so te odstotki za proračune klubov res mizerni, ampak tukaj tudi veliko vlogo, oziroma mogoče po vašem mnenju, če bi lahko večjo vlogo igrali mediji, kako vidite vlogo medijev v specifično recimo slovenskem nogometu pri pokrivanju klubov, pri pokrivanju reprezentance, ali sami spremljate medijsko sceno športno? Stalno manj spremljam tele zadeve, kar se tiče medijev. Mislim pa, da je, kar se tiče slovenske lige, da je ta liga dobro podprta. Vsi prenosi, koliko vem, so uživo. Vse več je tudi teh oddaj, ki se vežejo na našo ligo, studijov, gostov, ki dajo neko možnost oglaševanja in vsega tega. Seveda zdaj na kakšnem nivoju vse to skupaj je zdaj drugo vprašanje, ampak jaz mislim, da tukaj medijska pokritost ni nek problem, da je večji problem, kot sem že rekel, televizijske pravice, potem odstotek od prodanih vstopnic, ker danes je seveda dosti lažje doma sedeti na kauču, daljinca v roke, pa na eni strani gledaš Barcelona, Atletico Madrid, na drugem kanalu še pa malo poškiliš, kak Krško igra proti Triglavu, ne, in zdaj se odločiti, ali boš šel pomagati svojemu klubu, ali boš raje vrtel teh milijon programov, je tudi en problem naše komotnosti sodobnega sveta. Tako da je pa normalno, da razvitost države tudi narekuje prisotnost medijev v vsem tem skupaj. Trg, ki je na razpolago za oglaševanje oziroma medijski prostor, ki razpolagaš, je odvisno od tega, kako boš prisotno v nekih medijih. Samo jamrat pa tudi ne gre, ne. Treba je pa tudi nekaj narediti, vedno manj je teh ljudi, ki so pripravljeni, kaj naredi, tistih zlatih volonterjev, ki so včasih bili zaščitni znak kakšnega kluba.
se pravim, 100 tem, 100 vprašanj, malo pa odgovorov, tistih konkretnih odgovorov. Ampak jaz mislim, da je Slovenska liga pa dobro pokrita. Jaz sem gledal zdaj ne dva, tri prenosa. To je vse skupaj narejeno zelo, zelo korektno za studiji, za razmišljanjem določenih nogometnih strokovnjakov, ki lahko nekako razširijo pogled na samo tekmo kot dogodek. Meni manjkajo tisti ljudje na stadionih, meni manjka 5, 6, 7 tisoč ljudi, kot jih je bilo včasih v Murski Soboti, v Kopru, da ne govorimo vedno samo o Olimpiji ali pa o Mariboru. Je pa seveda problem, če prije na tekmo Olimpije, Aluminij, 500 ljudi. To pa je problem in jaz se zavedam, da je to sigurno v glavah ljudi, ki odločajo o marsičem. Kaj pa Matjaž Kek bere, ko bere medije športne? Slabo. Navadil sem se, da pač uporabljam ta pametne telefone. Manjka mi počasi, dejansko mi manjka počasi tiste stare navade, ne vem, v šoli smo se skrivali v zadnji klopi športske novosti, ne, vedno v ponedeljek smo imeli zeleno, prebiranje tisto klasične listanje časopisov. Ne. Danes je vse to na tablicah, na telefonih, danes je to dosti manj osebno, kot je bilo včasih. Tudi kasneje potem športni časopisi, pa kava, to je bil pač obred naš fuzbalerov. Danes se to zgublja, ampak grem pogledat, če me kaj zanima, ampak da bi pa zdaj nekje silno nekaj se zanimal, kaj, oziroma da bi se zbujal s tem, ali bo kdo kaj napisal, ali kdo kaj ne bo napisal, ne več. Včasih je to bilo prisotno, danes tega dosti manj, oziroma že skoraj zginilo. Fuzbalero se glih drži ta stereotip v smislu športske novosti, to je to, drugega se ne bere. Bi rekel, da se je to kaj spremenilo v smislu tudi stopnje izobrazbe nogometašev v Nemčiji, mislim, da so uvedli dosti dober sistem, kjer nogometaši so v bistvu prisiljeni, da če hočejo trenirati nogomet, morajo tudi v šoli napredovati. Ali vidite take pozitivne premike v Sloveniji in ali jih je dovolj? V Sloveniji je zdaj slabo, ker ne poznam te scene, oziroma poznam, imel sem priložnost pač poznati tistih 30 oziroma 35 igralcev, ki sem jih vodil v dveh reprezentančnih akcijah. Mislim, da se gre tudi tukaj iz ene skrajnosti v drugo skrajnost, nekateri, katerih vidiš, da so razgledani, da jih zanima marsikaj, da so na koncu tudi izobrazba. Nažalost tudi nekaj takšnih, ki jih je malo več denarja oziroma malo večje finančne zmožnosti hitro zavedli na kriva pota. Seveda teh možnosti je danes ogromno, vsi se sučejo radi v teh krogih. Stereotip je pa treba razbiti z drugačnim razmišljanjem, z drugačnim javnim nastopanjem, z drugačnim obnašanjem, z drugačno komunikacijo, z, jaz bom rekel, normalnimi smrtniki. Ne. Vse neko nastopaštvo oziroma izigravanje nečesa več, zaradi tega, ker pač imaš v določenem momentu mogoče malo več denarja, mislim, da se ti zelo hitro povrne v negativni obliki, v kontekstu negativnosti, tako da ta stereotip, ne, kot se nas je držal, ja, ok, ampak jaz danes sedim tukaj čisto normalno z vami in se pogovarjam, tako da to je pač tisto, kar je bilo prisotno, ampak se pravim, ravno za neko širino pogleda na vse probleme oziroma z drugačnim pogledom na ostale, na kulturo, na znanost, na politiko, na vse, daje mogoče neko bo, ali pa bo metalo neko drugačno luč tudi na naše športnike. Za konec, 1.6. pride v veljavo nova nogometna pravila, določena, ne vem koliko poznate detajle, če lahko ne glede na to pokomentirate, če so vam všeč ali ne, vsaka roka, ki bo privedla do gola, pač bo gol razveljavljen. Ne glede na to, če ni bila namerna. Zdaj, za sami temi pravili je to je cirkus totalne. Oni že v enem momentu z njih sami niso vedeli, kdaj je roka, kdaj je penal, kako mora biti roka postavljena. Vse te razlage teh sokolih očes ali da prevod je slab, vodijo, da so ljudje zbegani. Ne.
vsako pravilo, ki pa bo dvignilo dinamiko, je pa tisto ta pravo. In jaz mislim, da jaz se ponavadi ustavim ob enem pravilu, to je to, da ob vračanju golmanu, več golman ni smel z roko prijeti te žoge. To je bila za mene revolucionarna sprememba, ki je pripeljala do dosti večje dinamike in do vsega tega. Zdaj tiste male neke spremembe, ok, to po mojem se ne bo niti kaj dosti videlo. Te roke oziroma vračanje žoge golmanu, predvsem se dosti zaostavlja pred tem offside-om, ne. V tej hitrosti, v tej brzini tehnike, samega teka, je današnja tehnika, ki pokaže točno linijo, ne pokaže pa kota, v katerem je sodnik gledal, to je vse to skupaj, zelo, zelo. Jaz se bom zastavil tudi še mogoče malo pri teh pravilih nekaj dosti, toliko bo čas prišel, zato bom o tem razmišljal, sicer zelo hitro, ampak sistem VAR, ne. Mislim, da je sistem VAR na svetovnem prvenstvu iz dneva v dan prineso neko večje zaupanje sodnikom. Je pa seveda zdaj to zopet povezano z finančnimi vložki in bo pa slabo, če bojo eni igrali nogomet z varom, drugi bo pa igrali nogomet brez vara. In tudi tu je treba biti zelo previden. Vse vidite zdaj, danes je var, Champions League uporablja var, Euroliga, ki iz drugo tekmovanje, ki bo v četrtek se igrala, pa tega vara nima. Jaz upam, da se bo tudi to nekje stabiliziralo, da se bo prišlo na način, kako priti do tega, da pa bo nogomet vedno nekje v nekem odvisnosti od kakšne sodniške napake, jaz tudi ne vidim nič slabega. Oziroma, tako bom rekel, ko so sodili proti meni, sem ropotal takoj, ne, po tiskovnih konferencah. Ko so pa sodili zame, takrat sem pač modro molčal, pa sem pa kao nisem videl oziroma nisem bil pod pravim kotom. Ampak čist človeško, mislim, da čist nekje normalno. Tako da vse te spremembe, ki vodijo dinamiko, ki vodijo v neke ritem tekme, ja, že ta sam var, gledaš danes italijansko ligo, pa šestkrat prekinejo, pa šestkrat gledajo, tekma traja že 120 minut, ne več 90 minut. Mislim, da to ni dobro za nogomet. A ste tako tudi razmišljali leta 92, kot libero niste več mogli podajati nazaj svojemu golmanu? Ma ne, jasno, včasih, ko smo imeli pri pritisku, jaz sem s polovice vrnil nazaj, ne, pa potem, ko je on prijimal. Dosti manj dinamike je bilo vse te. Danes morajo golman igrati z nogo, mi imamo primer fenomenalnih dveh golmanov, ki imamo v Sloveniji, Handanovića in Oblaka, ki igrata super, ki bi lahko v polju že skoraj igrala, ne, in nogomet se razvija, tudi pogledajte vse te spremembe v rokometu, kar s polovice že grejo, to gor, dol, kamera niti posnetka ne pokaže, pa je že gor na drugi strani. Vse to zaradi dinamike, zaradi večje raznolikosti in zaradi večjega zanimanja, ki naj bi ga prinesel športni dogodek. Vsaka roka nad rameni je penal, se strinjate? Vsaka roka je roka. Roka je pač zdaj ali tu gori ali ne. Zame je, še enkrat bom rekel, meni so sodili na Hrvaškem take roke, jaz sem noro, jaz sem puls imel na 500. Pa se je zgodila tudi, ko je enega slučajno zadela roka, pa je bil penal za nas, potem sem pač bil tiho. Tu bo vedno človeški faktor odločil. Še zadnje vam bom dal. Menjava, bo zdaj lahko igral šel direktno, oziroma moral bo iti direktno v avt, ne pa do klopi. To je zopet večja dinamika, ker oni, ko šeta za enega kornera do sredine, rabi ponavadi 7 minut. Je pa tudi, mislim, da pomembno, da bomo trenerji dobivali rumene kartone, nekaj v tem smislu. Tudi to bo zelo zanimivo, ker me prav zanima, ali bo kak moji igralec imel več kartonov, kot pa jaz. Ne? Najlepša hvala, jaz bi za konec. Vidim, da je kolega Veran tam odmahoval z roko glede pravil, pa zato bi prepustil, če je še kdo iz občinstva, če bi mogoče postavil kakšno vprašanje za gosta. Ne, jaz bi, če je zdaj res konec, prvo vam bi vsem skupaj, ki ste
odgovorni za 50 let, oziroma zdaj, ki so bili odgovorni in vi, ki nadaljujete to, za 50 leta Radija Študent čestitev in vam zaželel še dosti takih okroglih obletnic, dosti Abrahamov. Ena resnična zgodba pa je, da sem se zadnjič peljal na Hrvaško in da sem na Hrvaškem nacionalnem programu, mislim, da drugi program Hrvaškega radija, nacionalnega radija, slišal eno super zgodbo o 50-ih letih Radija Študent v Ljubljani. En prispevek, ki je bil narejen na tak profesionalen način in še prav ponosno, prav fajn se mi zdelo, kak je špikerca nekje govorila o tem, povedala celo zgodbo o teh 50-ih letih Radija Študent in zaradi tega še enkrat čestitke in naj vam bo še več teh Abrahamov. Vam pa, ki nadaljujete tradicijo te zgodbe, dosti uspeha in čim več dobre muzike pa dobrih oddaj. Gospod Gek, najlepša hvala. Zdaj vas bom pa prepustil. Hvala, ker ste me mučili zdaj skoraj eno uro.